Živi na si narodi, ki hrepne dočakat dan, da kodr sonce hodi, prepir sveta bo pregnan. Da rojak prost bo vsak, ne uragle sosed bo mejak. Da rojak prost bo vsak, ne uragle sosed bo. Ne uragle sosed bo mejak. Prav lepo pozdravljeni vsi, ki veste za domovino, ki jo slutite, ki jo čutite, ki jo imate radi. Danes smo se dobili zamudo zaradi epidemije, da praznujemo 75-letnico zmage velike protifašistične koalicije, katere del je bila tudi partizanska vojska. Ta je s sodelovanjem na pravični strani Slovencem omogočila pravico do dostojanstva ter pravico do svobode. Vrnila nam je Primorsko in ustvarila realne možnosti za razvoj in za kasnejšo samoosvojitev. Dan zmage je bil velik dan za slovenski narod. Pozdravljeni člani predsedstva Zveze združenj borcev za vrednote NOB Slovenije, vsi letošnji dobitniki zlatih plaket in prejemniki listine Zveze borcev za leto 2020. Lepo pozdravljeni tudi člani Koordinacije domoljubnih in veteranskih organizacij Slovenije in Zveze koroških partizanov. Ter lepo pozdravljeni vsi, ki s ponosom stopate pod praporom partizanskih vrednot. Prav prijazen pozdrav predstavnikom veleposlaništev držav zaveznic v drugi svetovni vojni ter podžupanu mestne občina Ljubljana. Prav lepo pozdravljeni vsi skupaj. K slavnostnemu nagovoru pa zdaj vabim tovariša Marijana Križmana, predsednika Zveze združenj borcev za vrednote NOB Slovenija. Izvolite. Tovarišice in tovariši, spoštovani gostje. Hvala vsem, ki ste se udeležili slovesne seje predsedstva in svojo prisotnostjo počastili in dali veljavo našemu delu. Naj v prvi vrsti pozdravim člane predsedstva Zveze združenj borcev za vrednote NOB Slovenije, atašeja Ruske federacije, podžupana mestne občine Ljubljana gospoda Dejana Crneka, predsednika Zveze policijskih veteranskih društev Sever in predsedujočega kodvosu dr. Tomaža Časa, kot tudi vse ostale predsednike in predstavnike domoljubnih in veteranskih organizacij, prejemnike listin in zlatih priznanj Zveze združenj borcev za vrednote NOB. Zveza združenj borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja Slovenije neguje tradicije in ohranja vrednote narodno-osvobodilnega boja. Smo ponosni dediči naših partizanov in vseh, ki so se borili v protifašistični koaliciji in skupaj z zavezniki premagali največjo zlo prejšnjega stoletja. Osvobodilna fronta, ki je bila ustanovljena 27. aprila 1941. je vse Slovence pozvala k oboroženemu uporu. Še istega leta je Osvobodilna fronta oblikovala svoj temeljni program v obliki 9 točk. Program je ostal nespremenjen do konca vojne. Eno izmed temeljnih gesel Osvobodilne fronte je bilo pravica slovenskega naroda do samoodločbe, vključno s pravico do odcepitve in združitve z drugimi narodi. Zato govorimo o Osvobodilni fronti in narodno-osvobodilnemu boju kot temelju slovenske države. Osamosvojitvena vojna in boj za samostojnost pa je Slovence dal tisto, kar so stoletja sanjali, lastno državo. Brez teritorialne obrambe in takratnih miličnikov bi sanje ostale zgolj sanje.
Drugo leto, 2021, bomo praznovali 80-letnico Osvobodilne fronte in tako kot vselej ta visok jubilej postavili v središče našega dogajanja in programa dela. Letos smo skladno z ukrepi koronavirusa obeležili 75-letnico osvoboditve, ki jo je država spregledala, ignorirala oziroma si zatiska oči pred zgodovinskimi dejstvi. Tudi predsednik države je ob tako visokem jubileju ostal nem, kar nas resnici na ljubo niti ne preseneča. A nič ne de, kdor ne pozna zgodovine, nima prihodnosti. Še več, o ponovnem sojenju domobranskemu poveljniku Leonu Rupniku, kar pomeni poskus rehabilitacije domobranstva na Slovenskem, sta tako predsednik vlade kot predsednik države revizijo polpretekle zgodovine popolnoma ignorirala. Skupaj z mestno občino Ljubljana smo se pritožili na ustavno sodišče in kot dokazilo o vojnem hudodelstvu Rupnika in domobrancev v pritožbi priložili pričanja mučenih in njihovih svojcev. Mar drvimo v fašizem, se sprašujemo. Pred kratkim smo na Urhu ponovno odprli razstavo v Mežnariji, kar gre posebna zahvala mestni občini Ljubljana in našim neutrudnim članom Zveze borcev v Ljubljani. Tisti, ki dvomi v hudodelstva domobrancev, je dovolj, da si ogleda to razstavo in da vidi, kaj vse so bili ljudje v tistem času zmožni. In to bo popolnoma zadostovalo za to, da si bo marsikdo naredil sodbo in mnenje o tem, kdo so v resnici bili domobranci. Spoštovani prisotni, letos nas je zapustil naš častni predsednik Janez Stanovnik, ki je našo zvezo uspešno vodil 10 let in pustil neizbrisen pečat dela in odnosov med tovariši in prijatelji. Bil je oče naroda, legenda narodno-osvobodilnega boja, govornik, humanist, borec. Za njegove zasluge smo mu skupaj z mestno občino Ljubljana letos avgusta postavili in odkrili doprsni kip in na to ovekovečili njegovo delo in osebnost. In da posodabljamo naše delo in gremo v korak s časom, dokazuje film Preboj, projekt, ki je dosegel svoj namen, saj je kot prvi partizanski film države Slovenije uspešno doma in po svetu ponesel vrednote narodno-osvobodilnega boja in komandanta Franca Severja Frante, ki je na Menini planini gotove smrti rešil 500 izmučenih in premraženih borcev. Film je na festivalu slovenskega filma prejel 2 vesni, za najboljši film po mnenju občinstva in vesno za posebne dosežke. Film je v celoti narejen iz donacij naših članov, za kar se vsem iz tega mesta zahvaljujem. Ekipa je delo opravila prostovoljno, kar prav tako zasluži eno veliko hvala. Mestna občina Ljubljana je za realizacijo in osebino filma ekipi podelila priznanje. Film se vrti v Avstriji, Severni Ameriki, Japonskem in Južni Koreji. Kmalu bo na voljo tudi v DDV-ju. Nosilec projekta je bil Aljaš Vrhovnik, ki je opravil odlično delo in tako v anale zgodovine vojnih filmov prispeval naš slovenski film Preboj. Hvala, Aljaš, to je še en dokaz, da si dragocen in pomemben sodelavec na naši zvezi. Uspešni smo bili tudi na področju mednarodnih odnosov. Z Rusko federacijo imamo odlične odnose in veliko sodelovanja, zlasti pri odkrivanju padlih ruskih vojakov na področju Slovenije in ohranjanju ter vzdrževanju spominskih obeležij. S prejšnjim in sedanjim veleposlanikom imamo odlične odnose, za kar se zahvaljujem še posebej gospe Galini, ki te odnose in te zveze vzpostavlja. Na mednarodnih konferencah evropskega protifašizma zelo dobro sodelujemo z italijanskim društvom AMPI, torej z vsedržavnim združenjem partizanov Italije.
Savezom antifašističkih boraca i antifašista Republike Hrvatske, Koroškimi partizani, antifašisti borce Bosne i Hercegovine, Mađarske in dalje širimo mrežo antifašizma. Kaj ti kdor negira antifašizem, negira sebe. Zgledno sodelujemo v Kodvosu, ker se vse bolj povezujemo in sodelujemo ter usklajujemo naše programe dela in tudi na drugih področjih življenja, ter smo prisotni v naši skupnosti. Naše organizacije, združene v Kodvos, so tako še pomembnejši del civilne družbe, ki ima v demokratičnih družbah velik vpliv. Spoštovani, Zveza združen borce za vrednote NOP Slovenije kljub koronavirusu svoje delo upravlja v skladu z veljavnimi ukrepi in omejitvami. Kot že rečeno, smo nekatere pomembne obletnice obeležili preko spleta, nujne seje preko Zuma, namesto proslav in komemoracij smo položili vence in se v omejenem številu poklonili spominu žrtva nacizma in fašizma. Kot kaže, se bomo morali ponovno posluževati omejenih načinov dela, da bi bili odgovorni in istočasno nadaljevani s poslanstvom, ki nam je bilo zaupano. Danes namenoma nisem govoril o vladi in njenih bravurah, ker smo na slavnostni seji predsedstva in je prav, da ohranimo optimizem in dobro voljo. Smrt fašizmu! Najlepša hvala. Skupaj so stopili kristjani, liberalci, komunisti, kulturniki in se odločili za upor. Upor, v katerega so bili vključeni ljudje vseh starosti, vseh stanov, poklicev, znanj in veščin. OF ni bila koalicija političnih strank in enako mislečih, temveč je bila koalicija enako čutečih, enako osramočenih, enako prizadetih, enako ponosnih, enako zavednih, enako pogumnih, enako odgovornih, enako srčnih. Upor je bila odločitev srca, ne le zgolj razuma. Zaplovi pesem borbin zmage preko gmajn gora, zaplovi pesem divizije 14. v svet. Ponesi Tomšiča, duh Šercerja, duh Bračiča, po vsej slovenski zemlji in prekali z njim srca. V borba 14. juriš, naj se razlega prek sveta. Dvignimo puške in naprej, junaško, si za komandantom v boj. Naprej v borbo 14. juriš, naj se razlega prek sveta. Dvignimo puške in naprej, junaško, si za komandantom v boj. Naprej! Ko domovina ostane iz trpljenja in gorja, takrat bo 14. zmagovito stopala. Takrat med prvimi bo stala vrsti divizij, ki so borile se za boljše in srečnejše dni. V borbo 14. juriš, naj se razlega prek sveta. Dvignimo puške in naprej, junaško, si za komandantom v boj. Naprej v borbo 14. juriš, naj se razlega prek sveta. Dvignimo puške in naprej, junaško, si za komandantom v boj. Naprej! Vojna na slovenskih tleh je bila neusmiljena. Izseljevanja Slovencev v Srbijo ter v nemška in italijanska taborišča, potem nasilne mobilizacije v italijansko in nemško vojsko, kakor tudi podeseterena maščevanja nad slehernim uspehom odporniškega gibanja
streljanji talcev in tudi seveda povsem nedolžnega civilnega prebivalstva so se stopnjevala iz dneva v dan. Slovensko odporniško gibanje je bilo del vsejugoslovanskega odpora in slovenska partizanska vojska je bila pomemben del tako imenovanih Titovih partizanov. Te pa je zavezniška koalicija postopoma prepoznala kot edino relevantno gibanje proti trojnemu paktu na Balkanu. Tito je bil za Churchilla prepričljivejši od pobegle kraljeve vlade v Londonu. In dejansko so vse druge oborožene formacije na jugoslovanskih tleh kmalu slejko prej začele kolaborirati z okupatorji. Na slovenskem osvobojenem ozemlju so pričele delovati zavezniške misije. Pričela je pritekati pomoč v orožju in drugih dobrinah. Slovenski partizani so vzorno skrbeli, da so se sestreljeni zavezniški letalci lahko zdravili v partizanskih bolnišnicah in se potem varno vrnili nazaj k svojim enotam. Za slovenske ranjence pa so poskrbeli zavezniki v južni Italiji. Sovjetska rdeča armada je z ramo ob rami s partizani osvobodila Beograd. Na dom svoj novo zgrajeni bomo Slovenci napisali. Iz močvirja se je vzdignil, iz ponižanja in hlapčostva, iz sramote in bede se je vzdignil naš narod. V svetlo življenje, očiščen in pomlajen, vreden član narodov očiščenih in pomlajenih. Topovi grmite, naš prapor pelite do naših mej, do naših mej. Našo pesem zdaj zapojmo, naj veje kot vihar. Naj odmiva po vsem svetu, tukaj mi smo gospodar. Naši prapori vihrajte, kažite pot naprej. In pelite nam topove, se do naših svetlih mej. Topovi grmite, naš prapor pelite, do naših mej, do naših mej. Topovi grmite, naš prapor pelite, do naših mej, do naših mej. Zdaj topovi le grmite, ravnajte našo pot. Dolg krvi bo naše plačan, maščevan slovenski rod. Našo pesem zdaj zapojmo, naj veje kot vihar. Naj odmiva po vsem svetu, tukaj mi smo gospodar. Topovi grmite, naš prapor pelite, do naših mej, do naših mej. Vse do naših mej. Sledi najbolj slovesen del današnjega druženja. Podelitev zlatih plaket in listin Zveze združenj borcev za vrednote NOB Slovenija. Zato zdaj prosim predsednika Zveze, tovariša Marjana Križmana, da se mi pridruži tukaj na odru. Predsedstvo Zveze že peto leto podeljuje zlate plakete z najboljšim oziroma zlate plakete najboljšim krajevnim organizacijam Združenja borcev NOB. Za uspešno promocijo vrednot, dogodkov in osebnosti narodosvobodilnega boja, za ugledno uresničevanje vloge Zveze v svojem okolju in združenju,
Za ohranjanje številčnosti organizacije s sprejemom novih, zlasti mladih članov, ter za skrb za vzdrževanje in urejenost spomenikov in spominskih znamenj na svojem območju. Letos je predsedstvo podelilo 11 plaket, prevzeli jih bodo predsedniki krajevnih organizacij Zveze borcev. Krajevna organizacija Zveza borcev za vrednote NOB Črnomelj prevzame predsednica Cvetka Avpič. Izvolite. Letos ne bo rokovanja, žal, ampak naše misli in naša srca so zaradi tega še bolj topla in prijazna. Krajevna organizacija Zveze borcev NOB Gornja Radgona prevzame predsednica Mira Skok Korošec. Izvolite. Krajevna organizacija Zveza borcev NOB Hruševje prevzame predsednik Rado Škerjanc. Čestitke. Tudi fotografiranje bomo preložili na kasnejši del, morda po prireditvi, posamično in varno. Izvolite se prosim pridružiti kolegicama. Krajevna organizacija Zveza borcev NOB Kočevje mesto prevzame predsednik Matija Jerbič. Če želite, lahko stopite tu, kar stopite naprej tu. Ja. Jaz se bom umaknil, vi pa prosim stopite tu spredaj. Danes je vaš dan pravzaprav, ne? Morate biti v spredju, da vas vidimo. Krajevna organizacija Zveza borcev NOB Leše prevzame predsednik Stanislav Ovnič. Čestitke. Krajevna organizacija Zveza borcev NOB Nazarje prevzame predsednica Majda Krajner. Čestitke. Krajevna organizacija Zveza borcev NOB Senovo prevzame predsednik Boštjan Golob. Čestitke. Krajevna organizacija Zveza borcev NOB Škofja Loka mesto prevzame predsednik Franc Franko. Izvolite na oder. Čestitamo. Ter krajevna organizacija Zveze borcev NOB Vič Rožnik prevzame predsednik Janez Artač. Vse čestitke seveda tudi vam. Krajevni organizaciji Gorišnica iz Združenja Ptuj je bila plaketa podeljena na slovesnosti 8. avgusta na Ptuju. Krajevni organizaciji Kojsko iz Združenja Nova Gorica pa bo podeljena na eni prihodnih prireditev na Goriškem. Še enkrat iskrene čestitke vsem dobitnikom. Hvala lepa, prosim, da v aplauzu zapustite oder. Kljub temu, da nas je malo, vas prosim, da aplavz traja in traja. Saj so te plakete z razlogom podeljene. Zlato plaketo
za predano, aktivno in zelo uspešno utrjevanje zgodovinske resnice, vrednot in dosežkov NOB slovenskega naroda, spoštovanje žrtev in ohranjanje kulturne dediščine NOB ter vključevanje mladih rodov v uresničevanje programskih nalog zveze na predlog združenj prejmejo. Tilka Bogovič iz Združenja Novo mesto. Čestitke. Bojan Gerečnik iz Združenja borcev Gabrije. Čestitke. Alojz Herman iz Združenja borcev Ljubljana Šiška. Čestitke tudi vam. Viktor Kupljenik iz Združenja borcev Ljubljana Bežigrad. Prevzel bo njegov sin Igor. Prosimo, prenesite čestitke očetu. Ter Cveto Pavlin iz Združenja borcev Ljubljana Šiška. Vse čestitke seveda tudi vam. To so letošnji dobitniki zlatih plaket. Namenimo jim še en aplavz, lepo prosim. V katerem vas prosim. Pardon? Je pripravljeno. Tako. Na predlog predsedstva zveze, pardon, če lahko še malo počakate na odru. Najlepša hvala. Na predlog predsedstva zveze prejme zlato plaketo generalni sekretar zveze Aljaž Vrhovnik za uspešno izpeljavo projekta filma Preboj, posnetega po knjigi Past na menini planini. Film je v sklopu 23. festivala slovenskega filma 11. oktobra prejel nagrado Vesna za posebne dosežke 2020 in nagrado Vesna za najboljši film po izboru občinstva 2020. Čestitke. Kulturno-umetniško društvo Serafin prejme zlato plaketo za velik prispevek k ohranjanju resnice in sporočila o partizanski pesmi, še zlasti preko tradicionalne prireditve praznika partizanske pesmi, za vsestranski prispevek k razvoju slovenske glasbene kulture. Plaketo prevzame predsednica društva Devta Radoševič Brumec. Planinsko društvo Medvode prejme zlato plaketo za uspešno utrjevanje zgodovinske resnice, dosežkov NOB slovenskega naroda, spoštovanje žrtev in ohranjanje kulturne dediščine NOB, za dobro sodelovanje z borčevsko organizacijo v občini Medvode in pomoč pri organizaciji ter izvedbi pohodov. Za prizadevanje pri postavitvi spominskega obeležja partizanskih tiskarn Trilov in Donas v dolini Ločnice. Izvolite. Plaketo prevzame Franc Branko Stropnik, predsednik nadzornega odbora. Je morda z nami? Ni. Dobro, potem mu bomo plaketo dostavili. Še enkrat, iskrene čestitke vsem dobitnikom zlatih plaket. Hvala lepa. Neuklonljiva Ljubljana, glava, srce in duša osvobodilnega boja in revolucije je pričakala osvoboditelje. Sinovi glavnega mesta, ki so nekoč na vse načine skrivaj odhajali v partizane, so se zdaj kot zmagovita ljudska vojska vračali po široki cesti in mesto jih je sprejemalo s pesmijo in cvetjem.
Vse ljudstvo je hitelo k zgodovinskemu slavju, kakršnega to mesto še ni doživelo. 100 tisoč glava množica se je zbrala, da sprejme in pozdravi prvo slovensko vlado. Pesnik Oton Župančič je na balkonu univerze pričakal pogumne može, da jih v tem zanosnem trenutku pozdravi v imenu vse osvobojene Slovenije. Ponosna radost mi zaliva srce. Po težkem, dolgem času je prešla moč v prave, neomadeževane, čvrste roke, ki se veselej dela za našo bodočnost, za novi red in pravico v naši domovini in po vesoljnem svetu. V imenu Narodne vlade Slovenije govori predsednik Boris Kidrič. Zaradi tega, ker temelji na ljudskih silah, na osnovnih ljudskih silah naših narodov. Zvestoba temu demokratizmu, zvestoba tem osnovnim ljudskim silam bo ena naših osnovnih zapovedi tudi v bodočnosti. V imenu Osvobodilne fronte in Slovenskega narodnega osvobodilnega sveta govori predsednik Josip Vidmar. Velikanski svet nasilja se je podrl. Velikanski svet pravice, demokracije in svobode vstaja iz ruševin. Vedeli smo, da Ljubljana čuti z nami, da trpi z nami. Skratka, Ljubljana je dokazala, da je živo srce, živo utripajoče srce, živega, ponosnega, junaškega, slovenskega narodnega organizma. Edvard Kocbek, minister za Slovenijo pri osrednji vladi. Ta narod se v najtežji uri svoje zgodovine uprav največjemu zlovr pravo zgodovine. In eno veliko željo imamo vsi, tako vi, tako mi, tako cel slovenski narod, da bi tako enotno, kakor smo si priborili to zemljo in pravico, da smo njeni gospodari, da tako enotni ostanemo tudi v bodoče. Najvišje priznanje, listino Zveze združen borcev za vrednote NOB Slovenija za leto 2020 prejmejo 3 zaslužni člani, borci, tovariši. Gospa Andrejana Družina Olga prejme listino Zveze za osebni prispevek in izjemne uspehe pri ohranjanju zgodovinske resnice o NOB. Predvsem pa za dolgoletno ustvarjalno delo v boju proti nacifašizmu, nepopustljivo in ustrajno javno nastopanje kljub visokim letom, za nenehno dopovedovanje pripadnikom mlajših generacij, naj bodo ponosni na partizansko generacijo in vrednote NOB, za katere se je bojevala. Listina je podeljena ob prejemničnem 100. rojstnem dnevu. Prevzel jo je njen nečak Tomaž Zdešar. Najlepša hvala.
prosim povejte vaši teti, da smo jo pogrešali in da ji pošiljamo lepe pozdrave. Gospa Marija Govejšek, prejme listino Zveze borcev kot najvišje priznanje za dolgoletno uspešno vodenje Združenja borcev za vrednote 1B Trbovlje, ki je postala in ostala največja nevladna organizacija v občini. Za dolgoletno javno uveljavljanje vrednot, dogodkov in osebnosti narodno-osvobodilnega boja, posebno za urejanje glasila Združenja, številnih publikacij in tedenskih radijskih prispevkov. Za humanitarno delovanje tako v združenju kot širši lokalni skupnosti. Za prenašanje vrednot na mlajšo generacijo in vključevanje njenih pripadnikov v vodstvene strukture borčevske organizacije. Čestitke. Benem pa točasno priznanje prejme tudi gospod Virgilij Tavčar. Izvolite. Priznanje bo v njegovem imenu prevzel sin Vojko. Virgilij Tavčar prejme listino zveze kot najvišje priznanje za osebni prispevek in izjemne uspehe pri ohranjanju zgodovinske resnice o narodno-osvobodilnem boju, predvsem pa za dragocen prispevek k razvoju in delovanju borčevske organizacije v Sežani. Za nenehno dopovedovanje pripadnikom mlajših generacij naj bodo ponosni na partizansko generacijo in vrednote narodno-osvobodilnega boja, za katere se je tovariš bojeval. Listina je podeljena ob prejemnikovem 100. rojstnem dnevu. Iskrene čestitke vašemu očetu. In še enkrat iskrene čestitke vsem. Zdaj pa bi vas prosil, gospa Marija, v imenu vseh treh za krajši zahvalni govor. Spoštovani vsi prisotni, ne vem, presenečena sem, to je tako priznanje, da bom težko zbrala besede, upam, da jih bom. V imenu vseh nagrajencev se najlepše zahvaljujem. Prihajam iz rdečih revirjev. Rdeči revirji so poznani iz zgodovine, zdaj so spet rdeči. Zaradi teh mask, ne. No, naj povem, da jaz sem pred 40 leti stopila v organizacijo Zveze borcev, Združenja borcev, se je takrat imenovala. Pozneje sem ugotovila, da sem stopila na univerzo. Ja, prav ste slišali, nadaljevala sem šolanje, ker Zveza borcev je pa res ena velika šola, kjer se naučiš tovarištva, prijateljstva, spoštovanja, da odganjaš laž, da odganjaš vse tisto slabo, kar ne paše v človeško življenje. In danes je to priznanje diploma za mojo univerzo. Hvala vsem, ki so bili moji profesori, učitelji, vsi predsedniki, ki se jih je zvrstilo kar nekaj. In tudi vi, tovariš, predsednik, tudi vam sem hvaležna za vse besede, našemu sekretarju. Hvala vam. Vedite, da to je najboljša šola za življenje. Zmaga, svoboda, Slovenija. Spoštujmo vse to. In najlepša hvala tudi vam, ki nas konstantno opominjate, sploh mlajše generacije, naj to spoštujemo in cenimo. Najlepša hvala
nagrajencem, tudi hvala vam, tovariš predsednik. Hvala lepa vsem. Preden pride ta glasbenika na odr, naj samo povem, da jaz zadnjih nekaj let zdaj vodim vaša srečanja, vaše proslave oziroma vaš spomin in opomin preteklosti in z vsakim letom bolj se bolj zavedam, kako je pomembno je, da se boriš za neko svobodo, za dostojanstvo ter za svoj narod. In sem vam tudi jaz v svojem imenu, če sem lahko rahlo oseben, kljub temu, da je to vaša slavnostna seja, iskreno zahvaljujem za to. In sem ponosen, da sem Slovenec, kljub temu, da nisem doživel take vojne, kot ste jo nekateri tukaj, kot so jo moji stari starši. Se zavedam, da je potrebno ogromno truda in dobre volje in pogovarjanja, da se kaj takega spet ne bi pripetilo. In da Zveza združenj borcev za vrednote NOB Slovenija definitivno spodbuja in opozarja na vse te vrline in na to etiko. In kljub temu, da sam nisem bolj upleten v to, to opozarjam in delim naprej, ker ste mi tudi vi z vsemi vašimi govori, z vsemi vašimi informacijami in z vašo iskrenostjo in požrtvovalnostjo pomagali to razumeti. Najlepša hvala. Domovina naša je svobodna, prosto diha spet slovenski rod. Vriska gora in dolina rodna, soncu sveti se pred nami pot. Širna polja smo zorali, prepojili jih s krjo. Dobro seme smo sejali, bojevali se srčno. Mi ponosni smo očuvari naše svobodne rasti. Brez plevela novi zari seme žlahtno najkali. Vrak še išče, da bi mlado setel, s trupom podlosti laži dušil. Nikdar več in našo mlado setel, sami bomo žili svojih niv. Širna polja smo zorali, prepojili jih s krjo. Dobro seme smo sejali, bojevali se srčno. Mi ponosni smo očuvari naše svobodne rasti. Brez plevela v novi zari seme žlahtno najkali. Brez plevela v novi zari seme žlahtno najkali. S tem je uradni del današnje seje zaključen. Čestitke še enkrat vsem prejemnikom teh častnih priznanj. Hvala vsem današnjim govornikom. Hvala pevcu Tonetu Habjanu in harmonikašu Nejcu Jemcu. Hvala televiziji Medvode za scenarij prireditve, za film o zmagi in za spletni prenos prireditve. Hvala ekipi Pionirskega doma in njihovi in naši Viki Potočnik. Prireditev sem vodil Domen Valič. Nasvidenje prihodnje leto, upam, v večjem številu in v zdravem okolju. Da si ponovno zaželimo smrt fašizmu, svoboda narodu. Hvala. Srečno.